Dober večer. Danes je nedelja, 19. november in ja, začenjam nov vlog. Nedelja zvečer, ura 10 pa 15 že. In kaj jaz naredim v nedeljo zvečer? Pripravim se za obleč za drugi dan. Torbo si še moram pripraviti. Pač torbico se vedno pripravim prejšnji dan. Pripravim si za jest, da jutri zjutraj samo prelijem to, te kosmiče z vročo vodo. Pripravim si za kavo, da imam čim manj dela potem zjutraj in lahko čim dlje spim. Ja, to je bistvo, ker rada spim. Pa nego si moram zdaj še narediti obraza in bolj počasi spati. Kaj pa uporabljam za svojo nego obraza zvečer, to vam zdaj že en čas nisem pokazala. Obraz umijem z apivitinim cleansing foamom, res je zelo fajn zadeva. Imam ta v bistvu tonik ali nekaj takega, face water, tudi od apivite. Še en, mislim, da je to hydrating booster, tudi od apivite, zelo fajn zadeva. In trenutno zvečer uporabljam to njihovo linijo Vine Elixir. Tako zgleda, to je serum, to je kremica in je to to od moje nege trenutno zvečer. Za čez dan pa imam v bistvu podobno. Zjutraj obvezno vedno z mojo netrogeno umijem obraz in tudi v suho kožo masiram eno pumpico, pustim en čas na koži, potem lepo sperem. In trenutno tudi to, pa Be Radiant imam, tudi to pa vidite. Evo, to je za okrog oči, to je za obraz. In tako da, zdaj naredim nego, lasje počešem, pa upam, da se vsaj do kakih pol dvanajstih spravim spat. Da se malo naspim. To. Se vidimo jutri. Čau. Dobro jutro, ponedeljek. Že kuham kavo, pa pripravljam si pač za sabo. Ni tako zgodaj, ampak jaz sem čisto povožena, šla sem spat ob polenih in ja, tako da danes delam zjutraj. Popol dan pa imam samo pač, kar imam delo od doma danes, tako da se slišimo kasneje. Dober večer. Nič vam nisem posnela danes, tako da tam sem imela kar precej dela od doma, ko sem prišla domov. Danes nisem bila v športnem centru, ker sem imela kar nekaj stvari za narediti in enostavno ne bi zneslo. Tada sem hvaležna moji dragi Tjaši, da je oddelala danes ona. Jutri se pa gre malo odklopiti od vsega, ker rabi malo odklopa, tako da greva z mamo malo v Avstrijo do Salzburga. In živko me čaka. Ko me čaka. Tako da bom videla, koliko bom jutri lahko kaj posnela, karkoli. Malo se bom ziher oglasila, da malo dobite feelinga tudi v vlogu o tem, da ne bom samo snemala v stanovanju. Proč pa zaključujem ponedeljek, pa se oglasim kaj jutri. Dobro jutro. Evo. Grem se malo potepati pa malo spuščati. Ok, brez skoda. 8 pa 15. Ponavadi jaz mamo čakam. No da ne, mislim, ponavadi mama mene čaka. On se pa jaz njo čakam. Verjetno je napisala 10 minut pred nje šla od doma, da gre od suma. Zaradi izkušnje. On se pa s njo jaz hitra. Tako čakam. Evo mene v Avstriji. Ful me mi ta to krivo. Ne bom pokazala, kako to zgleda. Pa
se ne morem odločiti. Drugač pa, Only je moja najljubša trgovina. Daleč najljubša. Evo. Pa tega sem si vzela, ker je bil znižan. Na 25 euro. Pa imam črnega že. Evo, to je črn, ki je že moj. Tako da, za krilo pa še razmislim, kaj bom. Sicer je še v Murparku, en ta Only. Ja. Tako da nič, zavarim naprej. So pa res lepe. Pa ful težko dobiš, tako da meni ni predolga, glede na to, da sem tako mala. Najlepša trgovina v Salzburgu. Ima pa že tudi vse okrašeno. Tam se pri nas tudi. Sem probala še tega drugega, pa ni good. Ta pa je lep, samo za mene ne preveč, po mojem. Mi je pa škoda, ker je ful lepa, ampak ja, nič. Evo mene po 8 urah Avstrije. Moram reči, da sem jaz bolj zmantrana kot moja mama, po mojem. Nisem več navajena. Ampak okej. Nisem ne vem kaj kupovala. Bom pa pokazala, kaj sem kupila. Mislim, da sem vam že, ne? Evo, to sako. Imam ga tudi v črni barvi, ki sem si ga kupila preko Best Secreta. Ampak ta je bil pa... Zdaj je znižani 60 euro na 25 euro, pa sem rekla, zakaj pa ne. Čeprav sem že za tistega dala manj, ampak ne tako malo, kot je bilo to. To je to od oblačil. Mislim, da druga od oblačil. Res nisem kupila, zdaj sem vas dala v temo. Pol pa sem kupila še nekaj drugega. Kupila sem... Starbucksovo to zadevo. Gre za salted caramel, kot neka vroča čokolada, kakao, ne vem. Ta paketek sem kupila v Bili v Avstriji, po mojem imajo tudi v Šparih v Avstriji, pri nas tega nisem videla. Glavno torej 10 paketkov stane 8 euro in če vam iskreno povem, enega sma zaspila. Je okej, ampak kupila ne tega več, pač za 8 euro si lahko kupim 5 kil kakava najbrž, pa bo isti rezultat, če si malo soli noter vsipam. Kupila sem pa nekaj kapsul od Starbucksa za moj Nespresso. Vam pokažem, tu so. Tu. Kupila sem... Vam pokazala. Evo bomo tako pogledali. Kupila sem... blond espresso, creamy vanila, potem ta toffee nut, ta je res božansko dober, ker sem ga probala. Potem sem kupila smooth karamel, ta je proti tej karameli od prav Nespresso kapsul, mislim, da je to karamela, ne, to je vanilija. Glavnem, njihova karamela je boljša. Pol sem vzela, kaj je to, karamela, no, to sem tako povedala, pa breakfast blend, to bom povedala, kako bo, tako da vlanem je. To je moj nabor kapsul trenutno, ampak moj favorit je trenutno definitivno ta toffee nut. In pa še ena moja sledilka na Instagramu me je zinfluencala za ta parfum in sicer gre za Jill Sander Sun Man, sicer moški parfum. Ampak diši res božansko, tako da.
ona je rekla, da ga uporablja, tako da ga bom tudi jaz. Bil je znižan iz 40 evrov na 28 evrov, pa ga je 75 ml, tako da se mi je zdela kar dobra cena. Študiram, če sem še kaj kupila. Ne, mislim, da je nič kaj drugega. Ja, to je bilo to. Če se že spomnim, da sem kaj druga kupila, vam bom pa itak pokazala, ampak mislim, da je bilo to to. Zdaj sem pa res utrujena. Jutri delam popoldan v Evroparku. Ampak ja, sem hodila dokončati, je treba delati. Druge ni. Tako da to je to. Zdaj se počasi spravim v pižamo in spat in ja. In jutri je nov dan. Še nekaj sem se spomnila, kaj sem kupila. Milko z okusom jogurta. Zaradi tega, ker milke z okusom jogurta pri nas več ni za dobiti, dobite pa v Avstriji. Tako da, kdo išče milko z okusom jogurta? Što zdaj zasna? Kdo išče milko z okusom jogurta, jo dobite v Avstriji. Evo, točno to milko. Jogurt. Če jo kdo pogreša, meni je pa res, res dobra in vredna tega, da jim sladkarije, ampak pri nas je baje že nekaj časa ni, v Avstriji pa je. So se pa ravno z mamo pogovarjale, kako so se podražile milke. Zdaj so imeli v akciji za 99 centov. Včasih je bila to normalna cena za veliko milko 99 centov. Pa so bile znižane po 70, tako da, ja, vse se je podražilo. Zdaj pa neham jamrat in zdaj grem zrihtati in grem spati, ker imam dovolj za danes. Klonem, se gledamo in vidimo jutri. Nič, sreda je danes in jaz grem delati popoldan, tako sem včeraj rekla, tako da obličena sem ko medved, ker me vedno zebe tam. Tako sem prišla do Evroparka, dobila sem celo parkirni prostor, kar blizu, tako da, juhu, vse to nisem rabila danes iskati. Čeprav ne tanko ponavadi, gledam tja, pa je še vedno vse polno. Ampak ja. Gledam, parkiram si vedno tako, da ko grem domov, imam čim bližje nekega vhoda, da mi ni treba če še čez celo garažo ob 9 zvečer hoditi. Gledam, ja. To je to od moje današnje srede, nič kaj posebnega nisem delala doma. Počivala sem bolj konek, ker sem nekaj ful utrujena. Taki čas je očitno. Kavo imam s sabo. Drugove ne rabim. Pa glavo. Glavo tudi imam s sabo. Planem ja. Gremo delati. Danes je petek. Black Friday in Muller ima vse minus 20 in itak se mogla iti. Tako da vam zdaj pokažem na hitro, kaj imam po košarici. Kupujem za perilo, vedno, ker so najboljši. Sem pa vzela za test tudi te. Peno za britje. Na zalogo. Parfum za oblačila, ki ga daš v stroj. Upam, da se bo to obneslo. To so pa neke kapsule. Moj priljubljen gel za umivanje obraza, res najboljši. Tole rabim. Ene kekse brez sladkorja. Gel za pobritjo, to je tudi mi ful fajn. Dva acetona. Dva mikrocela. Ene vrečke te za perilo in mislim, da je to to. A ja, to pa imam za naš športni center za odstranjevanje neprijetnih vonjav. Tako da, evo, Muller, minus 20 danes. Evo pa.
pa še vam tako bolj v miru pokažem, kaj sem kupila. Vložke. Teh še nisem nikoli imela, tako da upam, da so ok. To so te krpice, ki pač preprečujejo, da se perilo barva. Teh še nisem imela, upam, da so ok. Vrečke za perilo. Sugar free keksi. Najboljši aftershave. Kremica, ki jo mažem, ki jo mešam pri make-upu. Pena za britje. Moj najljubši gel za umivanje obraza. Dišava za stroj, za perilo. In moj najljubši mikrocel. In dva odstranjevalca. Dobila sem ga kompletko z oljem. Teda, ja. Potreba nohte spraviti v red. Teda, to je to. Grem še malo v pepko, da dan spokukat. Mrzlo pa je, mrzlo. Najprej grem v kik, ker mi ga iščem. Metlo iščem, mesto metlo. Krajšo metlo. Gled. Dan. Že božička sta. Evo, metlo sem našla. Toto. Evo, metlo mam. Pet evo. Pa kupomička mam. Juh je čebula, brstični ohrot, brokoli, korenje, pa malo špinače. Ful dobro mi gre to petkovo snemanje od rok. Danes imela en taki naporen dan, poln dan in sem utrujena. Ne vem, ali sem utrujena, ali sem malo že... ne vem. Trojena sem glavnem ful. Zdaj sem si lase oprala. Ura je pa 10:15 večer, prosim lepo. Ni šlo drugače. Tako da, še nohte si moram malo namazati. Lase posušiti, kar je pri meni kar malo bolj dolgo. Tako da. Jutri pa delam zjutraj. Od 8 do 2. Po mojem, če bi spala do 11, se ne bi naspala. Očitno je tako obdobje, da sem res utrujena. Pa ne tako, da bom zbolela, ampak pač utrujena. Zamate malo jamranja. Zdaj si moram iti stvari pripraviti, lase si moram iti posušiti, ja, tako da gremo veselo na delo. Malo si pustim, ko si lase operem, da se mi malo, da jih malo krajši čas lahko potem sušim. Tako da najprej si pripravim torbico, ker to zjutraj delati. Je pa pol res lahko pogubno in zamudiš vse. V glavnem, svojo toaletno torbico imam zraven, šal nosim vedno zraven, ker je pač mrzlo. Mojo knjigico z švingljicami,
Imam že vse od Ipa neme noter, zdaj imam še Vučkota noter, tako da, ja, da kaj ne pozabim. Včasih kaj prije takega za narediti, ko ravno ne delaš vsak dan in pol, ja, ti kaj ujde. Denarnico moram vzeti. Prometno od avta. Prej sem imela malo denarnica. Na živce mi gre ta velika denarnica, ki jo imam. Ker mi v te male torbice ne gre in zdaj nosim to sabo, kar ni najbolj optimalno. Ampak ja. Pa verjetno, ne, ne bom si to vzela, ker potem pa nimam drobiža sabo in ja. Tak, torbica pripravljena. Zdaj še pripravim za oblečt. Po mojem, bom jutri šla malo bolj udobno oblečena, ker sem take neke volje. Naravim udobna oblačila in to bom tudi naredila. Tak da, jutri grem v pajkicah. Pajkice. Tak malo stanovanje, mama, pa še vedno se mi zdi, da hodim sem pa tja. Pa moj puloverček. Tega sem dobila res znižanega na Besikretu, res kar nekaj časa nazaj. Vam ga pokažem. Evo ga. Je res lušen, pa še podložen je malo bolj toplo. Tako da, to bom jutri imela. Ok, pripravim si še za jest za sabo, to kašico si bom vsipala, dala sem si še malo proteinov, ovsenih pa čije. Pa ta paketek zraven za zjutraj imam tu pripravljeno, da si skuham kavo, zagrejem vodo, ki jo bom sem prelila, zaprem. In je to to. Pa še lase posušiti. Muhta zrihtati s mikrocelom, da jih končno spravim vred. In je to to. Fenišče. Tak, pa začnimo. Sobota zjutraj. Juhej, pa gremo. Sobota zaključena z delom. Pa gremo domov. Jej, kuhat. Najedla sem vse, zdaj pa grem v Pepkota oziroma v Kik pogledati za ene božične okraske. Tam bom imeli malo lepše za božička. Pa oblekla sem vse, komaj bet. Piha danes, piha. Grem naprej v Kik pogledati, kaj imajo, ker je najbolj kratko odprt. Mi ni bilo nič kaj všeč, da grem še v Pepko. Sem iskala. Lošno. Ok, vzela sem to, bučko. Dvete. Ta pošter gre za zmano še. Obala. Pa ti dve. So ful mahka. Evo ga. Moj nakup. Trikrat sem bila v Pepkotu. Trikrat. V Pepkotu imate do 30. novembra vse božične stvari,
vse igrače, vse stvari za živali. Dva kupiš, enkrat biš. To je bilo vseeno. Kupila sem nekaj stvari, ki jih ne bom pokazala, ker jih imam zadarila. Ampak kupila sem te. Te. Bom bolj odblizu pokazala. Pa eno ful lušno smrekico, ki izgleda tak. Pa kupila sem. Tole. Ful lušno izgleda. Res lušno. Torej pa že imam malo božično okrašeno. Pa ne bom tega zdaj v tem vlogu kazala, ampak v naslednjem. Tako da boste mogli naslednji vlog gledati. Te še vam pokažem. Evo. Pa kupila sem tri. Zakaj sem kupila tri, pa ne dve? Ker mi tukaj dve pašeta. Bom povedala v naslednjem vlogu, tako da te mogli naslednji vlog gledati. Drugače pa ja, teden se zaključuje. Jaz se grem zdaj obraz umiti, ščistiti in počivati. Jutri imam leno nedeljo, ker mislim, da si jo zaslužim po celem tednu. Mislim leno nedeljo, itak imam od doma za narediti nekaj stvari. Ampak ja, nikamor mi ni treba iti. Zdaj si grem maskaro dol ščistiti. Omara bom zaprla. Grem si maskaro dol ščistiti. Še vedno imate na Edunu nore cene za vse njihove izdelke oziroma kozmetika moja.si. Do 60% imate vse znižano, s kodo Nina 10 dobite še dodatnih 10% in te vodoodporne maskare Vatn Waterproof pa Magna Water Magic so life, ker jih dol spravite z toplo vodo, ne pečejo, ne otežijo oči, v glavnem najboljše maskare, kaj sem jih jaz kdaj imela. Tako da, pa šamponi, balzami, maske za lase, suhi njiho šamponje, top in zamate, res fajn cene, res, ne bi tega govorila, če ne bilo res. V glavnem je, to je to. Vloga še nismo zaključili v kopalnici, pa naj bo danes prvič, tako zaključujem v kopalnici, jaz si grem za to dol sprat. In zaključujem ta vlog. Ful vam hvala za vsak ogled, za vsak komentar, ki ga postite, res bom hvaležna, če mi ga napišete spodaj, pride prav. Tudi za to, da gremo video malo bolj okoli, da mogoče pridem iz teh 500 ogledov, nekaj več ogledov, kdo ve. Glavnem, ni to moj namen, ampak pač fajn mi je to delati in verjamem, da tisti, ki gledate, ste hvaležni in hvaležno bom tudi jaz, če karkoli napišete. Delite naprej, karkoli. Glavnem, lepo se imejte in se vidimo naslednji teden, mogoče s kakim bonus videom tudi že prej, ampak naslednji teden pa ziher.